Lepo zdrav vsem ljubiteljem borilnih veščin, uh, moje ime je Damien in danes imamo eno veliko čast, oziroma veliko veselje, me, da obsebi pozdravim uh, mojstra Tekvondoja, oziroma pionirja Tekvondoja v Sloveniji, mojstra Marjena Piljša. Mojstra, ja, zdravo. Za nas je zelo pomembno, da, da. bo verjetno naše gledalce na našem kanalu Fajitah Vsi zanimalo, kje si začel z borilnimi veščinami. Če si se najprej znašel z bordi, ne veš, kje so tvoji začetki, in pa seveda začetki, nasplošno tekmo doja. No, Moje športno področje, zelo vsega, v mojo starost, šest let, pa povsem nisem bil vsak, ko sem se pisal v Čudo. Ampak v Čudo, takrat je bil drugačen čas, takrat si moral tri mesečne tečaje naprave v Čužicu. Kaj si potem dobil potrdilo, zjutrajšem, da si, si v pravo, in se lahko zatiral z tistim potrdilom, ko mi je pisal v Čudo. Moj prvi terminar v Čudo je bil Nico Brahl, pokojni Nico Grahl. Namreč bil je zelo dober, uspešen kot tekmovalec, kot rener. Imeli smo pa vadbe v glasbeni šoli, vizavi gledališča v Mariborju. E, Takrat še nismo imeli ta tam. Ampak je bilo samo parket. In moja poti je takrat, se pravi, zelo, zelo dolgo, da sem bil v Čudu, prižiliš v Rabnu. Uh, on je bil tudi kot neki vodnik, mi, kot neki mentor, ki me je nadalje pel javljal. No, skratka, v Čudu sem bil tako dolgo, da sem položil. Prvi dan v Čudu. Takrat sem pa tudi med turistom poznal enega tujca, bil je iz Beograda, ki se je opravil z karateom. Klasični karatei, takrat še ni bilo tisto, da so se ročevali karateje kot šotokoami, vidijo jim še od Evrope. Ampak kot klasični karate. Bil je pa neki men tudi japonec, ki sem jih tudi nekaj časa spoznal. Uh -huh. In takrat je on tukaj delal v Mariboru kot uvec in me je pač treniral, privat, treniral. Dolgo, dolgo leta, lahko rečem, tri pa pol leta me je treniral. S tem, da je potem tudi odprl v Mariboru, eh, kljub karate kljub. Prvog je imel na taboru v osnovi šoli, uh, da je bil tamkajšnji danes nekaj šander. Ja. Potem pa na te zno je, je odpiral, ker tam več ni mogel. Mišljeno, ne vem zakaj. No, in takrat sem potem tudi daljnje teriniral, karate. In pri tistih, ki sem japoncov, vem, da je bil tudi. Uh, Torej, včeraj sem tudi takrat položil za prvi dan črni pas v Karateu in me tudi odpeljal, pa sem pa tam. In se takrat jaz tudi treniramo pri Nemo in pri tem, kar me je navduševalo, ker te odžude, oh, prideti na Karate je bilo tako dan, pa noč. V Čudu, seveda, se primeš, mečeš, paci, pa vse to. V Karateu so pa. Od odrcev do vsega, popolnoma drugačni, tudi ni, ne, metanje, bilo je samo eno, to je bilo čiščenje noge, kot ah, širje baraj, ki se je imenovalo. No, in eh, takrat sem jaz tudi pri njemu treniral, dolga leta, položil sem tudi za prvi dan v karateu. Imam pa nam reč, mi smo bili šestčlanska družina, oče, imamo dve sestri, res, ne naj naj starejša Karolina, potem brat, pa jaz, najmlajši. In ker je sestra Karolina odšla od doma, pa se poročila, živi v Karžstruju, v Nemčiji, in tam ima tudi svojo hišo, pa tudi svojo družino. In ko smo z mojo mamo šli enkrat na obisk za en mesec v Karolini, takrat je imela moja sestra že dva otroka, Marjena in Denisa. Marjena je dala za prvega sina, zato ko sem jaz tukaj, pa sem bil njen ljubček, ki je dal s svojim sinom, mi in Marjan. In ko smo mi dolželi z mamo, prišla je gor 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 gorijo, kar so v, v Nemčijo. Je rekla Karolina, da sem obljubila, da bo Marija napeljala na trening karateja. To pa sem jaz potem rekel, če dovolite, da bi jaz šel z njim, pa da vidim, kakšno je karatej, pa da spoznam tudi instruktore in druge in tako naprej, mogoče imajo kakšno noviteto ali kaj podobnega. Pa rekla bi redo in je Marija potem tudi odpeljala na trening v šolo. Ko sem bil preprožen, je bilo prvo, ki so pripeljali vse, veliko parkirišče, nažiri, kamer, vse to, stopimo noter. Je on izkaznicov zelo, zelo je šekiral, da je prišel na trening, da je tam, da je prisoten na treningu. Tam je potem bil bifeje, on je rekel: se vse, maram ti se vsede v tem bifeju. Kar nam je zopet pripeljalo, da v telovadnici smo bili mi, ko smo bili v Vijo, oni pa nas niso videli iz telovadnice. In pa seveda tam je bil taki mini bife, lahko rečem, bolj. ampak to je bilo eno, šes sedem mesec sedaj in smo vsi iz misli lahko gledali v telovadnice, kako uh, trenirajo, kak pristop, vse to ono. In ta je gospa, ko nas je sprijela, je bila takrat že povedala, da je azijska. Nisem pa videl ali je Japonka ali Koreja ali bilo kaj. Čeprav znam dan danes razlikovati tudi po izrazu lica, ne, iz katere države je. No, in takrat eh, gledam, da se sedemo in popijem nekaj čaja, gledam. Na kar me je bilo takoj presenečene, da kimone, dobi, ki so bili popolnoma drugačni kot v Karateju ali v Čudo. Tu je bilo obrobljeno z črnim. Preko glave se je dalo nebi, da bi se tako v Čudo ali pa v Karateju, ko si jim lahko prepognil, pa zapasnil zvezde. In potem pozdravi, izrazi, vse je bilo drugo. Kot v karateju. Nisem slišal, poznam štet, pa poznam izrazite v karateju, no, malo vse, tu pa nekaj drugače. In tu sem pač potem gospod Toledo, ko nam je povedal: no, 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 jačo, pravi, če teče, kaj je to karateje, rekli: no, glej, ukotite. Ampak to ni karate. Uh -huh. Samo mogoče bi se za druge ostale, za moment, kjer je ga leta, približno, bilo to. Uh, To je bilo uh, leta 74, uhum. 74. leta, zelo lahko rečem, da je bilo 73. leta. Uh, ne, lažje, 73. leta, pa da se upravičujem. Uhum. Zakaj govorim? Tega, ker ko sem jaz uh, spoznal. To osebno, nekaj sem zdaj želel povedati, ko sem bil z avcesom, res, na treningu. Mi je gospa rekla, da je to tekwondo, da to izvira iz Azije, iz Koreje in da je popolnoma drugače, da se razlikuje tudi od japonske jezika, korejški jezik, popolnoma drugačen. Ker jaz sem smatral takrat. Ker sem bil še mlad, noj pa na jugu, bilo lahko rekel tako, da je Slovenia, Hrvaška, kot smo se e, razumeli, ali pa smo se znali po govoru. Razglasili smo za nečega, kot je bila Avstralija, v bistvu je ja, bil neki jezik. Ne? jezik ne? Ampak ni, tam je bilo Japonska, ker so bili popolnoma drugačni, Koreja po drugače, e, Malezij, je popolnoma drugačna, Malezici, Libijci, Britanci, popolnoma drugačni. In takrat sem bil. Ne, vedno ješ, glede tega. Ne? In sem potem tole gospod pač prosil, če bi lahko spoznal tega gospoda kot trenerja, da bi mi povedal, kaj pa kaj ne, ker imam tukaj ta malega, ko sem se prišel na obisk. Pa je rekla, da ni problem, da bom povedal, ko bo konec strenginga. In res, ko je konec strenginga bilo, Mar je prišel že je potem preoblečen k nam. Kmenem je prišel potem tale, da je glavni njihov instruktor, in je imel osmed dan, soproga moja, pa je vodila evidence na terenu, bifejo in tako naprej. In tudi Maren je potem zelo krpico je očekevala, da je končal s tereningom, da je bilo potrebno, da je hodil zelo redno na tereninge. Ker je stano bilo pod vplivom. Da, če si hodil redno na treninge, da nisi izostavil po to, si imel pravico za polaganje posov, za više posove tudi. In taj kvan do je imel, ima dejansko, ima 90% samo možne tehnike, 10% ima pa uh, ročne tehnike, kar je samo blokiralo v borbah. Ko smo se borili v IT-u in tako naprej, kot je bilo do federacije, je bilo takrat podobno eh, kot laikontak, kot eh, so lahko videli dotik ali pa nakazovanje, ali kaj podobnega. S tem, da si imel eh, rokavice, pa šla pej na noge. To je bilo v IT-u. Pa tudi točkovanje je bilo drugačno, od ena do treh točk. V Vitephu je pa bilo tak, da je bil khnokavski sistem, da so lahko polne vodarce izvajo od posod do glave, polne vodarce. S tem, da ni bilo dobenega vodarca za roko, kar je bilo vitephu, lahko si udaro v telo ali pa v glavo, tu pa ne. Razen, če smo res taki zaraziti, močno udarec, pa na tereniran, da ko si udaro za roko nad sprotnika, da je on klekno. Takrat je bilo točka, drugačni je bilo točka. Uh -huh. In pa eh, prikaz eh, nožne tehnike iz mesta z eh, obrati, priskopi, skoki, to me je frapiralo, kaj sem bil res presenečen. In to me je tako navdušilo, da sem želel na vsak način spoznati tale goreni šport. Samem potem tega, neko hunga, ali er, pa, da jim ubija, prosil, če bi jaz lahko, ker bom mesec dni tukaj pri sestri. Če bi lahko jaz napisao po terenu. Ker je bil potem presenečen, pa sem mu pač povedal, da se mojš v Čudo, pa v Čužico in da se mojš v Karatejo, ker me je pač maren. Povedal, ki je k vam hodil na terenige, je ja rekel, kot karate. Zdaj sem se spoznal pač kot neko novo veščino, korejsko veščino, karate, ja, gonska veščina, tako kot čudo. No, in takrat smo se tudi zmedli in sem ga prosil, bi kdaj bi se lahko začel. Pravno je rekel, te pa bomo začeli jutri. Pa sem rekel, lahko kar danes zvečer že, če imate še kakšno skalpino. Ste rekli, da je bilo na dan, sečla na marino, vse, ni problem. No, in potem na sleden dan sem že zjutraj prišel na teren. Tako da smo potem v treh dneh zelo nagladili, da sem jaz imel dva terenega do povodne in dva terenega popovodne. Tako je navdušno, tako je tak bil že žem te veščine, da sem gotovil. Dobišljeno, kako je rekel, ni, ni mogel razumeti, vse, kar je pokazal, in na naslednji dan, vse, kar je vprašal, da mu pokažem, kar sem se naučil, pa tudi izrazim v njihovi jeziku, se jim je to vse povedano. No, ni mogel verjeti, da jaz tako hitro sprejemam to, da kar srkam v sebe tole. Ne? In sama se potem pač dogovorila, in sem trenirava cel mesec, dvakrat do povdan, dvakrat po povdan. In v tem mesecu dni sem jaz položil na zadnji pas, Moder pas. Ker za Moder pas bi moral po pravilih, da bi hodil trikrat na teden, dve uri na trening, nekaj metr, leto, pa pol. Kar sem jaz naboril v enem mesecu. In ko sem jaz delal, vse je bilo v položaju, pač so bili normalno, stavili, odardi, spari, borbe, testimoči, vse, vse tako je. In oni mogli dojeti tega vsega. In potem, ko je mesec dni minil, sem se jaz z njim dogovoril, da bi lahko, če je volno, da bi jaz prišel. Vsaj dvakrat na mesec, skrajno za vikend, pa da bi treniral, gori proti njej, in da bi imel on volno. Na kratko se je znal in je to tudi potredilo. In sem bil tam vsak drugi teden, tudi prej, gori v petek, tako je v službi, se je uredil, da dobim prose in sem šel v petek, v četrtek je že, da sem v petek prišel gor in sem treniral do nedelje. Nedeljo zvečer sem se pa vedno. Drugi, in potem samo, malo v službo, in tako je bilo. No, in ker sem potem tako polagal, pa vse to do rdečega poslu, sem ga pa jaz prosil, da imam idejo, eno, da bi rad ustanovil, pa da bi ustanovil Tallinn, tekmo do, tudi v Sloveniji. In da sem se jaz pozornil, kakšno je to z ustanovitvijo novih borilnih športov. Takrat v Maliboru je bilo samo čudo, čudo, pa rokoborba, vse odborinih športov. Uh -huh. Pa, pa božič. Nismo niti jaz, dohnezem, znotraj. Potem so se tako dogovorili, da sem šel na upravljeno noto, so mi povedali vse, kakšen pravilnik moram. Sestven, kaj ga narediti, kaj se to, da mora predstavljati vse te stvari. In da moram jaz biti kot inštrument, kot eh, trener, ki mora imeti črni pas, prvi dan. Ker pa ga nisem imel, ko sem bil pred črnim pasom, sem potem zaprosil se nek vam bijati, da bi bil on, moj mentor, in da bi kot moj mentor prišel v Marivo potvisa, da bo on. Kot moj mentor eh, za, za SGO, da bo vse v čem naredu, kot novi borilni šport. In je on res, da je moral priti, ali pa ne naopravljeno, in se podpisati kot eh, inštrument, da bo vse tako potekalo, kot je. Poglejmo, kako je bilo, od kjer je bilo lahko zdaj? zdaj od 71. leta. Na kar sem potem. Eh, Je bilo tako, da sem bil že kandidat za položaj prvega dne. Čeprav sem bil toliko znan, da bi lahko za tretji nam položil. Ker sem bil res vedno uh, žiršen, stalno novih, novih izzivov, novih, uh, uh, novega spoznanja tehnike, udarcev, katero je zelo eksplozivno, eksplozivno šport. Borim na šport, ki je povdarjal, da imaš nočne tehnike, sklope, pridržke, obrati za 360 vodnikov zraka in tako naprej. Skratka, bil sem žrtev tega. In je bila pa enaka poanta v tem, da niso bili tako Korejci v Teponduju, znotraj Dani. Da bi ti kar takšni, kot so dali Japonci v Čudo, Evropejcem, pa celemu svetu. V tej kondoju dan danes, kot ti srečaš enega nasprotnika, enega Korejca, moraš biti hudo, hudo sposoben, da ga premagaš. To je njihov tradicionalni šport. On je prikazal meni, samo začetek tekmovanja. Pa konec te katero je. Tisto sredino je opustil, pa ko sem jih opustil, pa sem rekel, da je to, da je pomemben, da je to časi, da je obraz za 300-400 ljudi na te njene. To je tako in tako na pravi, da jaz to nisem dojel. Vem, da se mi je v zraku obrnil, ampak da kak je kakšen pristop, kdaj se morajo čuvati in jih držati. Kdaj je morala biti noga obarjena, pa to? To je bilo vse v zraku. Se pravi, to je bilo samo inicijativa. Samo vek. Vsak... Samo vek, se pravi, vsak je mogel sam teriti. Kjer je pravzaprav bil tisti prvi klub, ki si ga ustanovil uh, v Mariboru? V Mariboru je ja, 72. leta sem ustanovil Tequan Dog, klub Maribor. Imam tudi uh, prve značke, mm -hmm. ki sem jih ustanovil. Pa tudi, kot piše, takrat je uh, tekmovaldo, jimoriš, tu je takrat sem tudi stanoval, še v Mnisi, tam živi Mnisi, zelo glasni Mnisi, moram povedati. Mnisi, ko je 28, živi bož, Slovenija. In ker takrat so bile tudi republike, ne v Bujšega Slovenije, še smo mi bili, da je bilo veliko republike. In takrat, 72. leta, ko sem jaz ustanovil prvi klub Tikvanoja, Smo imeli eh, vadbe v Mačari, v osnovni šoli, to je na ruski cesti. Videla, da imaš, mislim, osnovne šole, je pa je bila ena zgradba, eh, ki je bila ulica Smo Letova ulica. In tista zgradba je bila Bokseski, mm -hmm. da smo bili skupaj. In ko so dosti krat meni opazili, ko smo mi. Jaz sem pač bil tak, da je bilo prvotno kondicijske, seminari, eh, kondicijske vadbe, da smo imeli. In po leti smo zelo kratki, ker so se v Škotski, da češnja, ki nismo imeli, kimono, kjer smo imeli kimono, samo vljiv kimono, in smo šli potem eh, je tekati na Maroosevitu, pa nazaj, kondicijsko. In ko smo prišli nazaj, smo takrat začeli z za vadbo. Z tekmovalno vadbo. In ker so vsi neki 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 tudi opazili, pa so to, vse tojnika, če rečemo, ali na kaj se piše, bil predsednik takrat, bo vse to, da je še leta, če kaj je treniral takrat, pa vsi ti stari boksari. Pa Bogdan, Bogdan, boksari tudi bil. No, Skratka, sem jih prosečil, zelo sem imel čas, čas za kondicijo, kot sem tudi sprijel, ker sem rad pomagal ljudem, tako da ne, se rabim pomagati. No. In takrat smo tudi začeli z za tekom v Mariupolu. Ker je bilo tako veliko nadušenje, pa ne bi bilo tako veliko. Ko sem začel v, v, v Maďarskoj, da je bilo in inina, da se bilo. Nekje 25-30, tudi nekaj. No, in v tem času je pa potem prvi film, azijski film, prišel v Kino dvorane od Bruslja. In seveda to je bilo v Hipu razprodan, ne vem, za cel teden naprej karte. Takrat so še tudi tiste karte na skrivaj švestkomerc prodajale. Tam je bila ne vem, koliko Dina je bila tisa, karta. Oni jo je potem za trikratno ceno prodal, da, je, da si, si želel film videti. Ne. In ker je bilo tako velik bomb navdušen, pa vse to je direktor Kinožvoran. Takrat je bil Kino Vidališče, Kino Uno, Kino, kino Udanje in pa Kino Partizan. Pa letni kino je bilo. In, in je bilo rečeno, da bo v Kino Partizan. Tam je bil tudi tako velik odr, pravno, tako kot kino gledališče. Ampak v gledališču je bilo manj sedajšov kot v Kino Partizanu. No, in je ta direktor Kino Dvoran prišel k meni, na trenik. In najproste, če v imenu je eno demonstracijo prikazano kot tek vandol, kot novi borilni šport, ki je tudi v tem filmu Bruselj prikazal. Seveda sem bil takoj zato res, da smo dobili potem kot sponzor eh, od njih denare, da smo lahko kljub kot klub nastopali, da nam je bilo laže, da smo lahko laže dvorano plačevali za vadbe in pa take stvari, pa horde na tekmovanja. No in takrat sem tudi prikazali, kar je nastal en velik bomb in cel teden smo mogli vsake dan enkrat med demonstracijo na tistem odru. Kar je bilo potem po tistem filmu, pa po tistih predvajanih filmov, v mojem klubu premalo prostora za barbo. V klub notarce me je vpisalo 310 novih članov. Je pa res bilo to takrat deli bomb, spisovanje, spoznavanje novega volilnega športa. Zdaj pa malo si kateri so mislili, da bo to eh, ovladali kar čez noč. Nekateri so mislili, da bo jo kar čez noč poslali kot Bruselj ali pa kot dober tekmovalec. In to je potem od tistih 310 ali pa 320, koliko koli, ali pa, golo, v enstanu rečemo, 300, je v dveh tednih za 20% zmanjkalo. Ja. Potem čez mesec dni 50%. Teda, da je lahko z naročuno potem na koncu samo nekje 15-20% od tistih ostalih, ki so res, resno imeli. In streljali, kot novi borilni šport. Super. In to je bilo iz mesa, mesec, leta, leta, in pomenijo, da je rekel, konec koncev, jaz ne bi odprl še druge. In takrat sem se razločil, ker so študenti v Mariborju študirali, so živeli bolj ljubljeni in so imeli željo, da bi bili v Ljubljani. Obstanovili tudi, da so naj povabili, če bi jaz bil volen, da kot njih in inštruktor bi odprli. In smo takrat prvi klub odprli v Ljubljani, Ljubljana Polje. In se jaz potem vsak drugi teden hodil v petek, soboto, nedeljo k Nindu, da sem jaz vodil kot seminarje. Potem sem ustanovil drugi klub v Mar Eboru, to je bila v Brestenici klub, na Gaj, krajovno skupnost. Tam so imeli tudi istrelsko društvo, moderno. Potem pa sem rekel, zakaj ne bi jaz še odprl kje druge? In sem odprl tudi v osnovni šoli Rače. Ker ogromno je bilo kandidatov, ogromno ljudi, ko so popraševali za svoje kraje, da bi radi spoznali. In takrat sem tudi dobil ponudbo iz Lenarda. Športno društvo, takrat je bilo se vloje športna društva, prvo je bilo športno društvo Soko. In so kolov se potem ustanovili, da tebe partizane. No, potem so komaj te partizane izbrisali, pa da so pač rekli športno društvo, kaj z jim rečemo, eh, branik ali pa športno društvo je renina, rače ali kakorkoli. In takrat so potem kot športno društvo ustanovili in sem jaz dobil ponudbo, če bi Valenar to očnovni šoli ustanovil. In sem tudi ustanovil.